Jaz se običajno začnem z kakšno knjigo. Ne, tokrat bom začel z knjigo gospoda Bojana Grobovška s naslovom Zakaj Slovenija ni Švica. Veste, kaj piše tam? Zelo nazorno, to je do nedavnega veleposlanik Republike Slovenije v Švicarski konfederaciji. In piše, veliko razlik med Slovenijo in Švico, med drugim piše tudi naslednje. Piše tam, to ne trdi Ivan Vogrin, ampak Bojan Grobovšek, da v Švici je 2 plus 2 vedno 4. V Sloveniji pa je enkrat 3, drugič 7 in tako dalje. Zakaj to govorim? Zato, gospod predsednik, ker ta dogovor, ki ste ga sklenili, je nepravični dogovor. Je v škodo mnogih poslancev tukaj in ga ne bi smeli skleniti. Kaj ti? 11 ni enako 26, ali je to v Sloveniji? V Švici ni namreč. To sem prepričan, v Sloveniji pa je. To, kar smo zdaj naredili, ali kar ste naredili, pomeni, da je 11 enako 26. Vidite, tu Slovenija pada, ker ni ima logične ureditve. In gospa Romana Tomc je povedala, če bomo želeli imeti drugačne rezultate, bomo morali začeti drugače delati. Pa glejte, kaj delamo. Pa mi smo dosegli soglasje vseh. I pa vse to ni res, tudi ne. Glejte, če bi mi bili res demokratični parlament, demokratična država, od demokracije še niti doja nismo osvojili, potem bi dejansko dali kakšno mesto tudi dejansko samostojnim nepovezanim poslancem. Dejansko. Pa ne samo, da tega nismo sposobni. Mi smo napravili enačaj, unikum, 11 je enako 26, gospod predsednik. Jaz se čutim prizadet. Zato, ker ko sem prišel v ta parlament, sem pričakoval, da so to intelektualci, ki znajo vse računati. In da si tega niti v sanja nisem predstavljal, da je to možno, kaj si mi tukaj dovolimo. Jaz prosim in pričakujem, da bomo seveda sestavo poslanskih delovnih teles napravili takšno, da bo logično, matematično dokazljivo, ne pa na podlagi, gospod predsednik, ne zameriti. To so gnili kompromisi, ki Slovenija dela 23 let, zato pa smo, kje smo. In seveda, potem obračamo to vse počes. Vse počes, govorimo o uspehih, če pa ga nihče ne čuti. Kdo čuti? Rdečemu križu nismo sposobni plačati. Država ni sposobna 15% dati zraven sredstva, da bi črpali evropsko pomoč. Ljudje so lačni, mi pa tu guncamo afne z razmerji, kot so zdaj predstavljeni. To je nepravično in nekajkrat sem že ponovil misel francoskega intelektualca, da je pravičnost potrebno bolj spoštovati kot pravo, kajti bolj častno je delati pravično kot zakonito. Seveda, državni zbor je najvišji organ, mi bomo zdaj dvigli verjetno oziroma glasovali, to je zakonito, uzakonjeno, vendar, dame in gospodje, se vam zdi, da je to res pošteno delo? Hvala lepa.